Radio Slovenija in Zrcalo dneva. Ura je 22. Dobro večer, želim Gregor Budal. Ob današnjem dnevu upora proti okupatorju ob obletnici ustanovitve Osvobodilne fronte, v katero so se združili predstavniki komunistov, krščanskih socialistov, sokolov in kulturnih delavcev ter pozivali k oboroženemu odporu, so se po državi zvrstile številne slovesnosti. Osrednja državna je bila sinoči v Črnomlju. Prispevek Jureta Čepina. Narodna zavednost, odločnost, celo neustrašnost naših prednikov so tisti stebri, na katerih danes stoji naša suverena država, je v svoji poslanici poudaril premier Robert Golob, ki je dodal še, da nasprotnik ni vedno sovražna vojska in da so v današnjih časih to pogosto ideje. Predsednica Republike Slovenije Nataša Pirc-Musar, ki je v spremstvu častne enote dopoldne tradicionalno položila venec k spomeniku pred hišo, v kateri je bila pred 83 leti ustanovljena Osvobodilna fronta slovenskega naroda, je v svoji poslanici zapisala, da si moramo poleg spominjanja na vrednote narodno-osvobodilnega gibanja vedno znova prizadevati tudi za njihovo ohranitev in se vsak dan boriti za demokracijo, človekove pravice, strpnost in spoštovanje različnosti. Da je spomin na lastno zgodovino eden od temeljev vsakega naroda, pa je sinoči v slavnostnem nagovoru na slovesnosti v Črnomlju dejal predsednik državnega sveta Marko Lotrič. Ko bomo v Sloveniji zmogli biti dovolj strpni zlasti drug do drugega, do drugače mislečih, in ko bomo zmogli z državo ravnati odgovorno in pošteno, bomo lahko še bolj samozavestno sledili svojim ciljem in uresničili svoje potenciale. Politični vrh je v govorih in poslanicah spomnil tudi na oborožene spopade po vsem svetu, ki ljudem prinašajo trpljenje ter na zamere med narodi, državami in posamezniki, zaradi katerih mir danes tudi v Evropi ni več samoumeven. Izraelski zunani minister Izrael Katz je poudaril, da izpustitev talcev ostaja prva prednostna naloga. Morebiten dogovor o tem bi, po njegovih besedah, preprečil izvedbo načrtovane kopenske ofenzive na Rafo na jugu Gaze. Palestinsko gibanje Hamas pa je danes sporočilo, da preučuje najnovejši izraelski predlog za prekinitev ognja v enklavi in dodalo, da gre za odgovor na njihov predlog izpred dveh tednov. Po ameriških univerzah se nadaljujejo protesti za končanje vojne v palestinski enklavi, pa tudi policijsko posredovanje proti udeležencem. Policisti so odstranili tabor protestnikov na Univerzi Northeastern v Bostonu in pridržali približno 100 ljudi. Rusija je danes sporočila, da je v minulem tednu dni izvedla 35 napadov na ukrajinsko energetsko in železniško infrastrukturo, obrambno industrijo, protizračno obrambo in skladišča orožja. Kot je dodala, gre za odgovor na ukrajinske poskuse uničenja ruskih energetskih in industrijskih objektov. Kijev je Zahod znova pozval k takojšnji dobavi dodatnih sistemov protizračne obrambe in drugega orožja. Iz Moskve Vlasta Jeseničnik. Ukrajinski minister za energijo je sporočil, da je Rusija napadla energetske objekte v Lvovski in Ivano-Frankivski oblasti na zahodu Ukrajine in v Dnipropetrovski v srednjem delu države. Znova je bil tarča napada tudi Harkov na vzhodu države. Če bi imeli potrebne sisteme zračne obrambe, bi rešili življenja, naše gospodarstvo pa pred uničenjem. Države, ki podpirajo Ukrajino, si lahko privoščijo, da naši državi zagotovijo več kot 7 raketnih sistemov Patriot, za katere smo prosili, je izjavil ukrajinski zunanji minister Kuleba. V termoelektrarni Šoštan so šesti blok po rekordnih 116 dneh neprekinjenega delovanja danes ustavili. Med zaustavitvijo, ki bo predvidoma trajala do 6. maja, bodo izvedli redna vzdrževalna dela. Proizvodnjo električne energije za slovensko omrežje in toplote za Šaleško dolino bodo zagotavljali s 5. blokom in plinskimi enotami. Na 26. blagoslovu motoristov in motorjev, ki so ga pripravili v novi štifti pri Sodražici, se je zbralo 2500 udeležencev s 1500 jeklenimi konički. Tradicionalno so tudi zbirali pomoč za kolege, ki so se poškodovali ali umrli v prometnih nesrečah oziroma za njihove družine. Od leta 2005 so za ta namen skupno zbrali že 160 000 evrov, je povedal predsednik društva Motoristi za motoriste Pavle Hočevar. Vse veste, stari rek, bolje pomagati, kot pomoč prejemati. Tako da smo prav veseli, zadovoljni in se bomo trudili še naprej. Motoristi, a profesionalni v tekmovanju MotoGP, pa bodo v prispevku športnega uredništva. Ta bo sicer predvsem v znamenju juda in vaterpola. Z vami bo Mojca Breskvar. Želim vam prijeten preostanek večera.
Vaterpolisti kranjskega Triglava so izgubili tudi drugo finalno tekmo pokala evropskega izziva proti turškemu Galatasaraju, ki je bil v Kranju boljši za 6 golov. Več Luka Dolar. Tudi na drugi tekmi je bil Galatasaraj pretrd oreh za mlado kranjsko zasedbo, ki je z golom Aleksandra Cerarja sicer povedla z 1-0. To pa je bilo tudi edino vodstvo domačih na tekmi, na kateri so sicer prikazali zelo všečno predstavo skoraj da vse do konca igralnega časa. Ob polčasu so Turki vodili le za gol 7-6. V drugem delu so Kranjčani dosegli še 7 golov, na drugi strani pa Turki 12 zakončnih, 19-13 za renomirano carigrajsko zasedbo. Goli sta bila najučinkovitejša pri domačih Nikola Raljić in mladi Nace Štromajer. Galatasaraj je v Kranju slavil tudi o bučni podpori z tribun, skupni rezultat na 2 tekmah je bil 33-19. Kranjčani pa so ob največjem uspehu našega klubskega vaterpola prav tako lahko zelo zadovoljni z osvojeno srebrno medaljo. Z veliko nagrado Hrvaške v Goričanu se je začela jubilejna 80. sezona svetovnega prvenstva v Speedwayu. Po vnovičnem povabilu prirediteljev je kot gost nastopil tudi 18-kratni slovenski državni prvak Matej Žagar. Podobno kot lani ni bil najbolj uspešen in je dirko končal na 15. mestu. V Međimurju je tudi Dare Rupar. Za eno mesto je Matej Žagar, ki nima več prave povezave z najboljšimi na svetu, izboljšal lanski dosežek. Znova pa je bil daleč od polfinala, ki ga je na polnem stadionu Millennium, na katerem je vedno tudi obilo slovenskih pristašev, dirkanja brez zavor, nazadnje odpeljal pred 2 letoma. Že uvod je prinesel prve težave, se je tik pred startom dirkaču iz Črne vasi ponagajal motor. Čakalo se je na menjavo, ampak je Žagar ustrajal, da ostane na predvidenem agregatu. Prišel je do 1. V drugem nastopu se je 2 ognil padca, na koncu pa v cilj pripeljal drugi od le 2 dirkačev v 7. vožnji. Sledila je še 1 in v zadnjih 2 nastopih 2 ničli. Najprej z najbolj neugodne startne pozicije D in nato še z bele ali C pozicije. 4 za kaj več kot 15. mesto niso bile dovolj. Zanimivo, da je za njim zaostal le 3-kratni svetovni prvak Britanec Tai Wofinden. Sezono je najbolje začel Avstralec Jack Holder, ki je bil najboljši že v rednem delu dirke, kjer je edini zbral 12 točk. Na drugem mestu je avstralski uspeh potrdil Jason Doyle. Tretji je bil Šved Fredrik Lindgren. Brez zmagovalnega odra je po napaki v prvem zavoju ostal Poljak Bartosz Zmarzlik. Čez 3 tedne bo dirka v Nemčiji, takrat brez Mateja Žagarja. Najboljši motociklisti sveta sezono nadaljujejo na dirkališču v Jerezu, kjer bo jutri velika nagrada Španije. V današnjih kvalifikacijah razreda MotoGP je bil najhitrejši Španec Marc Márquez. Današnjo sprintersko dirko, ki so jo zaznamovali številni padci, pa je dobil Jorge Martin. Zadnji dan evropskega prvenstva v judu v Zagrebu so vsi 3 slovenski predstavniki izpadli že v zgodnjem delu tekmovanja. Metka Lobnik se je po uvodni zmagi v 2. krogu pomerila s 1. nosilko in svetovno prvakinjo Izraelko Inbar Lanir in klonila na začetku 3. minute borbe. Mariborčanka je po nastopu izpostavila. Potrebovala bi malo več kontrole, da bi tudi konec tehnike izvedla dobro. Zagotovo bila točka, vendar potem se nasprotnica ta moj napad izkoristila v svojo prid in je zaključila z končnim prijemom v nevaze. Enej Marinič je v 2. krogu izgubil z Nizozemcem Jurom Spikersom, Vito Dragič je že v uvodnem dvoboju z Nemcem Erikom Abramovom na blazini zdržal le nekaj sekund. Medalje je osvojilo kar 22 držav, 2 tudi Slovenija, ki je jutri na ekipni tekmi ne bo. Začel se je 33. krog nogometnega državnega prvenstva, v katerem bi lahko jutri po obračunu med Celjem in Olimpijo dobili tudi letošnjega prvaka. V Šiški sta se Bravo in Radomlje razšla brez zmagovalca z 1-1, oba gola sta bila dosežena že v 1. polčasu. Na tekmi Domžale Maribor so po uvodnih 45. minutah v boljšem položaju Mariborčani, ki z golom Jakupoviča vodijo z 1-0. Na teniškem turnirju serije Masters v Madridu je Rafael Nadal z 2-0 v nizih premagal 10. nosilca Alexa de Minorja. Jakub Omenšik je po 3 nizih izločil 9. nosilca Grigora Dimitrova. S finali na 3 orodjih se je v Riminiju končal posamični del evropskega prvenstva v športni gimnastiki za moške. Na preskoku je prvak postal Britanec Jake Jarman. Na drogu in na bradli pa je zlato medaljo osvojil Ukrajinec Ilja Koutun.
V domačem košarkarskem prvenstvu je Šenčur po visokem zaostanku po prvem polčasu prišel do preobrata v drugem in premagal Šentjur z 98-78. Šenčur je zmago potrdil četrto mesto v ligi in se bo v četrtfinalu pomeril z Ilirijo. Laško si je zmago v finalu druge slovenske lige proti Ilirski Bistrici zagotovil povratek v prvo ligo. Poslušali ste oddajo Zrcalo dneva, pripravil in vodil jo je Gregor Bodal, tonski mojster Jovica Novković.